Ne, okay. To, na netu sem nekaj videl, tak, da tri za štajerca, tri najtežje besede, ko so za reči, so oprosti, ne, oprosti mi, rad te imam, pa ne naljubi mi več. Tak basic, ampak mi je ful dober. Prej si vprosti, to je vse si, težko. Ne? Si doma povedal svoje, pa je ona sam, jup, vse, vse tri, jup. Drži. Ja, vse to, vse to so redni problemi. Prve dve sem dejansko že slišala, te so to tretje še nikoli. Sloh na Štarskem ne. Kjer je najboljši vic, kaj ga veš? Zanj sem prišel neki iskat na enemu vratarju. In, mi bo se pa en vic povedal, a ne? Ja. In sem rekel, fuck, jaz res ne vem vic. A bom bo jaz vam enega bojo, ker je Perica zanj prišel. In... Je Perica povedal. Perica bojo, čak se, če se ga bom spomnil. Jaz vem enega, od Perice. Jaz vem, kjer ga je Perica povedal. Dej, povej ga. Povej, ti bo bom povedal, je. A veste, on vic o Škodi. A je to to? Ja, to je. No, daj boje. A veš, vic o Škodi? Ja, vem že, kaj je ta vic. Alo, ne vem, ne, čak. Sam na hiter bom zašepetal, bom mikrofon, kaj se bo zgodil, pa ba, ne, da zakaj? Kaj hočem pokazati, da sem brihtan. Ne, verjamaš tega, sem okay, sumeluj. Se pa vsi vejo. Na nok, da rečeš kaj. Sašo, ko tebe ljudje pogledajo, to prvo pomislijo, da je brihtan, ne rabiš se dokazovati. Ja, ti se lahko nekaj dokazovati. Kaj jabolk bi lahko pojedel, to pomislijo. Dej, še enkrat me praš. Fruktoza, ja. To ni najboljši. Jaz bi rač na tvojem mestu kakve vlaknine. Izogiba se ogliko. Jaz sem se lahko tako zajebam. Ti si meni rekel? To bo prijeten pogovor med prijatelji. To sem rekel. Ti ga nasmejo. Ojoj. Ok, a veš un vico Škodi? Ne. Škoda. Sam moraš ti vedeti, da sem jaz vedel, kjer ga bo Perica vratarje povedal. Dobro je. Zato, ko to njegov tamali ve, ta vic. A, to je sprav Fifi Filonka. Ne, sam, to je dejansko ta vic obstaja. Vic obstaja ja. Fifi Filonka. Mislim... Kaj? Nač, no, kar da je povedal konca. Dobro, pustimo. Jaz sem začel to v vicih, zato, ka prvo, folk nam res skozi govori, ali pa komik, on bo z jih vic povedal, ja. Pa sem zmer, jaz ne vem nobenih vicov. In pa sem se prav zapomnil dva vica za te primere, pa se jih ne spomnil. Jaz sem vas čas, kad ste videli tle bluzite v Fifi Lonki, sem jaz, kaj je on vic? Ja, jaz vedno potem povem on vic, ki je malo daljši, zdaj pa ne vem, če imamo čas. Pa imamo, daj, povej. Jaz več namaram vice. Sigurno ga veste, tudi vsi ostali ga vejo. Jaz namaram vico, drugače. Jaz ne maram zabave pa smeha. Koma za to vezo? Se si ti voditelj tega podcasta, kaj te bo? Se te ne more dostati. Se nisem se vprašal, če imaš rad vice, ne? Ne, pa kdaj ima rad vice? Pa smejo se bo, jaz garantiram, da se smejo. Po mojem se smejo. Ok, le. Se po mojem ste ga že slišalo. Sašo ga je sigurno. To je super. Te v vodi dolgi so mi všeč. Dej. V glavnem. Samo vši so so mi. No, zanimivo, ko si prišel šesek, ker je ozačko. A pa sploh še nisem pričal, pa se že smeš. Ti po mojem obožuješ vice in imaš neko tako fasado, pač nekega resnega voditelja, ki vodi vikend paket, ne, te imate neka druga, ne? Ja, ime je drugo, vse ostalo je isto. Ti še nis gledal te vdaje. Jaz sem gledal. Zelo nastopal sem tudi v novem formatu. Točno. Ja, no. Še to je pozabil. V glavnem, vic... Aj, sem mislil, da je bil to pilot, ki ni šel ven. Kaj bomo na take goste, imamo za... Če je bilo live. Wow. Za une na zalo. Če so vse. Wow. Če gre kdaj kaj na robe, a veš, potres ali pa kaj. Da imamo eno za rezervo. V glavnem, vic je bil zajček. Ja. V gozdu. Tam so ponovati. In je šel v trgovino. Jaz so bolj na polju. In imajo... Poljski zajček. Ne. Taj pa gozdni zajček. Gozdni zajček. V gozdu je bil, je šel v trgovino. Lej, ja. Če ta motla bo, vse vem, da bo smešna, pa vem, da rad ta motla, pa da je to pač v naši naravi, ampak jaz bi tu res prosil za dve minutke čiste tišine. Okay. Zajček v gozdu. Tako pa. Še bož bilo, teče če ne bi čas, bilo ure. Teče tak, čas, bom, ja. Teče, drgač, zdaj imaš minuto pa. No, bom pa hitreje povedal, vse znam tudi hitreje povedal. Glavne, zajček v gozdu je šel v trgovino in je bila vrsta. Ja. In je bila vrsta, ker je bila tista trgovina, ko za pultom nekaj dobiš, ne? Okay. Tista. In je bila ful vrsta. Ulsko. In je bil takle vrsti, lepo čaka, vluden, in potem prije medo, ki se tam gre kar direkt na pult, se vrine vrsto in on hoče nekaj naročiti. In zajček takle iz vrste, se nagne in se zadere, reče, alo, alo, to je vrsta. In potem to medo pogleda nazaj in reče, kdo to je rekel? Zajček. Pač, ne,
ni upal. In mu šlo pa malo žice. Ne? In pol tak vrsta gre lepo naprej, on pride na do pulta, naroče tist, kar je naročil. A zajček? Zajček. Medo je že kupil, vse pa šel že, ne? Ni ga več v igri. In je kupil še pol en plato pira, zajček, poleg ostalih stvari. Pride domov, v brlog, ali ko moja, ne? Se zaklene not, vzame prvo pivo, vzame drugo pivo, vzame tretje pivo. Ja, kdo je to rekel? Zajček je to rekel. Vse vem. Super. Držiš se nazaj, Sašo, pa to od pop TV. Dobar je. Ga že vidim. Pop TV smeh. Ja, pa ti vem. Pa ni pop TV smeh. Ja, je. Ti si najboljši v tem. Vidiš, še zdaj. Našli, vidiš. Stavi, smeh, bam. Živo poslušaš podcast, res tega ne veš. Z vami so Sašo in Aleš. In pa direktno med nama, na tele jasici, na tretji strani, ne vem, ko bi rekel, Jože Robežnik, Joco Hud. Skupaj ali narazen? Sej še sam ne vem, da sta. Jože. Jože. Samo Jože. Voditelj. Podcaster. YouTuber, podcast, mislim, imaš ga, ni velik delo, ampak imaš ga. Ja, stvar, 500 podcast. Ja. Podcaster, pravi... YouTuber. Ste že bil? Ne. Ne, daj naslednjega gosta, ga daj noter. Ne, sem tako, že ne ti neče rekel, ja. Bomo šli sem naprej. Ne, jaz sem hočel, da uspejo. Glede na to, da sovraži Žvice, ne vem, ko bi jaz točno delal. V... Pa sovraži Nizozemsko, si upazil? 5 stvari podcast. Pet stvari, ki jih lahko vidiš v Nizozemsko. In so fucking top. To pa lahko pridem. Kanali. Znaki v Nizozemščini. Cukli. A ste prinesli kakšne cukle? Ne, nisem. Zato, ko so najbolj nepraktično obuvalo. V vseh času. Ja, pa, ne vem, zakaj bi imel. Pa, če imamo si gor zdaj. To je udobno. To, kar imamo mi, je udobno. Ne? Cukli so. Ni. Cukli so lahko udobni. Ja, pa niso kroksi moderni cukli. Ne. Pač ne. Definicija coklov je super, veseni. Super sogovornik si. Ja, ali se pravi, mi smo v Ibru, ja, imaš prav. Ampak vse ima, veš, da imaš res prav, ja. Boljši. Ja. Ja, ne vem, če boljša pogovor, ja, ampak jaz se ja, boljš počutam. Cokli, ne, obuvalo, ne, iz lesa. To je vse, ja. Toma, vse, kar jaz ne iščem pri obuvalih. Ja, se strinjam. Ni mehko, okay. Ni lahko, ni upogljivo, ni fleksibilno. Res, da te zaščiti, no? Če ti gor stopi kakva krava ali pa kaj to je. Ne? Tisti, ja. Je une lesene čist, nizozemske. Ja. Ne, ja, te, o tem govorimo, o nizozemske se pogovarjamo. Še niste bila nizozemske. Amsterdam? V glavnem, danes vem jaz. Vidva nima super. Ta pojma. Dej. In sicer, fanta. Čaki, moram prav pogledati, ker zmer pozamem, kjer črke so teh besedah. Pa v kjerem vrstnem redu, predvsem. Torej, fanta, kdo ja. Ali kaj ja. Je Jolie Laide. Jolie je presledek Laide. Laide. Aha, Jolie Laide, se pravi oseba. A to ti veš? Jaz to vem. A je to oseba, kot je že kolega? To ni oseba. Ni to oseba. Ni oseba. To ni oseba. A je živel? Ni živel. A je to... Ej, kako si drznem? To je ena ampak stvar. Si, Aleš. Si. Stvar. Okay. To ni stvar. Ni stvar, ni oseba, ni... Kaj še okay. Bilo? Žival. A religija. Ja, gliho, da sem reči. A je iz religije, kaj? Ja, na nek način. Ne, ni religija, zares. Ni religija. Ni del neke, a je del neke zgodbe? Širše zgodbe. Jaz bi rekel, da je del velik zgodb. Jaz bi rekel, da je... Ker reki, vstavi smeh tukaj. Ja, scenarij je pisalo, da začela smejati. Lega. Ne, jaz bi rekel, da je to del večjih zgodb. Mogoče celo vaše zgodbe doma, zelo osebne, ampak ni pa nič taga, da bi... Jaz definitivno si to že videl v večjih zgodbah, tako mi rekel. Jolie ni pa specifično nobene zgodbe, da bi lahko prst dal pa rekel, aha, prepepelki je to, ali pa karkol. Če bo prepevel, ki mogoče celo je to. Jolie Laide. Jolie Laide. Verjetno se reče drugače. Je to francoski izraz za neki? Je, mogoče je celo francoski izraz, ja. Ne vem, a je to od naših poslušalcev in poslušalk? Če je dal. Čakaj, to moram še to pa samo pregledati. Zdaj v stotih delih, ko nisi bil in jih nisi poslušal, Jože, je bilo
ful zdaj furamo na to, da še tu se nama ni treba pripraviti, zato ker nam poslušalci pošljajo. Ja. Če imate tudi vi kakšen dober predlog, nam ga lahko pošljate samo meni ali pa Alešu, ne pa obema, drugače ne moramo tega uporabiti, ampak tole pa po kar nekaj časa ni predlog od naših, naših gledalcev ali pa poslušalcev, to je prav moj, ki sem ga najdel, sem videl, to je pa zanimivo in sem si zapisal, imam en lep seznam stvari za tale podcast, ker sem načeloma pripravam, ampak vsak ima svoj princip. Jaz bi rekel, da to je francoska ali pa neka ta beseda, ampak ni to nujno pomembno, zaradi tega, ker to je koncept na splošno. In... Koncept, to je koncept nečesa. To je koncept nečesa. A je megla? Ni megla. A je to koncept njega obnašanja? Tako kot bunton? Ko recimo, koncept obnašanja imajo zanimiv na nizozemskem. Ne, ni to bunton. A, ni pa na ta način. A je to tako recimo demokracija? Ne, to je nek pojav / koncept pojav. V družbi. Pojav, ja, v družbi. Družbeni ja. Pojav. Družbi, ja. Neki kar... Aha, to rečeš, ko ti vidiš ta pojav, koncept, vidiš, pa rečeš, želi lajde. Mislim, zdaj boš rekel, ko boš zvedel, kaj to je, boš lahko rekel, to je pa želi lajde. Želi lajde, pa tako siguren se tako reče. Ne, definitivno nisem siguren, kako se reče, zato sem videl sam napisano. Mogoče se reče, želi lajde, ali pa želi lajde, ali pa kakorkoli, ampak te črke pa so na ta pravem mestu. To je tvoja francoščina. Aj, še say this only once. Joli lajde. It is I. Leclerc. Ja, Jože. Jaz bi vprašal, se pravi, to je med dvema človekoma vidiš ta pojav, med večimi. To je, je to stvar enega človeka. Da vam pomagam, načeloma lahko pri večih to vidiš, pa verjetno sem zihar, da si ti to že videl, pa jaz tudi, vsi smo to že opazali, čakaj, sorry, sem malo nekaj mišlo v nos, nekaj žvave šla, okej. Okay. A, zdaj sem jo vdihnul ali pa izdihnul. Mogoče te šlo pa to v nos, da ima Jože odajo, ti pa ne. Vprašanje. Tega zares ne vemo. Tega zares ne vemo. Okay. Zdaj, Jože ampak v najbolj osnovni obliki tega je to med dvema osebama. Res je. Med dvema osebama se zgodi želi najde. Ni pa med dvema ognjema. Vidim, da ne veš nič. Niti ne veš, kaj vprašati. Ni pa med dvema ognjema, čeprav je pa lahko zelo ognjevito. A je to seveda neke vrste konflikt? Ne. Seveda je neko razmerje med dvema človekoma? Razmerje je, moraš imeti en pogovor, da je razmerje, ja. Ampak ni nujno razmerje, ampak odnos. Ja, odnos. Odnos, ok, odnos. Nek odnos. Med dvema nekaj, človekama. Kar je med dvema človekama. A to definira, da, je en, da sta različnega statusa, ki je tako s tem povezan? No, nek način, ja, ampak ne bi se prav na status limo. Ampak je pa definitivno to, kar je poglavitnost tega pojava, je nekak, mislim, lahko bi rekel, da je statusom povezan. Pa nima veze z romantiko? Ma veze z romantiko. Ma veze z romantiko. Gre za neko romantično... Gre za nekaj v rangu romantike, ne? Nekaj v rangu romantike, med dvema osebama. Med dvema kaj osebama. Je ključno, če hočeš imeti romantiko? Med dvema osebama. Ja. Razumevanje. Ni ne. Fak, v kjerem podcastu se pa ti zdaj kar nekrat. A to je... jaz tudi malo razmišljam, kdo to gleda in pol rad... In ne gledate nikoli statistik, da v bistvu kdo gleda. Zdaj pa pol pa vidimo poveta, kaj rabiš, no, če hočeš imeti romantiko. Poleg razumevanje. Se pravi, načeloma... Ključno, na začetku romantike. To, kar si ti rekel, je napredno, potem, ko imaš že odnos. Kemijo. In kako se kemija, kaj je kemija? Kemija je vse. Feromoni. Kemija je vse okoljnost. Ja? Zaljubljenost. Ja, in kaj je osnovna verzija, kaj je osnovna sestavina zaljubljenosti kraša, vse to. Ena lepa beseda je ona, fizikalna. Nagon. Ne. Ona, ne kemija, ampak fizika, ker ima... Privlačnost. Privlačnost. Ja, to je privlačnost. Ja, privlačnost. To je ena oblika privlačnosti. Žuala five. Žoli lajde. Čaki, ko to smo že ugotovili? Je, to je, na 3/4 smo ugotovili, to je ena posebna oblika privlačnosti med dvema osebama. A morata biti te osebi med skrotnega osebama. A ja, to mislim, da je vse. A seveda, to ja, se pa, ja, ni važen. Seveda. Ne, dejansko ne, ni pomembno. Ne, za... se pravčujem. Ne, res ni. Kar... ne, nič nima veze s tem. Nič to kompleksnega ni. Zihar. Ja.
Sem kar zihar. Neke vrste privlačnost. Nek, torej. Ja. Ena privlačnost, nekaj posebnega je v tem, da ima prav ime. Ne? Elektrofil. Privlači ga elektrika. Ne? Se pravi, gre za nekaj tako, da brke. Ja, to pa pleša. Kaka packarija? V bistvu, to, kar ti govoriš, je mogoče bliz, ni packarija. Nekaterim je mogoče to žalil, ajde, ja. Da to, nekaj, da je, nekaj ta special stvari. Fetiš? Ne, ni fetiš. Ne grem... Nisem izbral tok... Pajske, ne pobrite. Ok, recimo, to je lahko želil, ajde, zato je odvisno od človeka, ki gleda to, recimo. Ne. Okay. Se pravi, ti gledaš recimo nekoga ja. In ti je privlačen ali privlačna. Ne. Ja. Ampak ena, nek privlačen ali privlačen ti je zaradi ene neobičajne značilnosti, recimo. Ok. Kaj? Ja, ne vem. Ja, no, pač nekli. Ja, mene pa ful... Ti si sam hotel povedati, da si razumel, kar sem jaz povedal. Ja, štikam, ja. Pa veš. To si se zdaj spolno onega skeča, skečeholika, veš, ko smo imeli mafijo. Ja. Pusmo. Ja, neka čudna stvar pri nekomu ti je všeč. Ja, ampak... Se pravi, ne vem, bradavica. Evo, imaš bradavico na nosu tako? In meni je full ja. Cool, če vidim kako bebo, ko ima bradavico na nosu. Več, ako je bradavica, bolj mene čarovnice to požel. Cool. Recimo. Ja. A to je žval to, vivo. To... Ne, nisem rekel, da meni. Želi lajde. Ne, se razumem. Teoretično. Ampak to je to. Ja, fanta, bom jaz to spravil v do besede, konca. Ampak ja, prišla sta tamsta. Tamsta okay. Praktično. To je estetika oziroma lepota neprivlačnosti. Se pravi, to je, kad je nekdo privlačen zaradi tega, ker je na nek način grd. Okay. Recimo internet, ja, tako, internet ene par teh slavnih označujejo, da so kao privlačni, ker so tako drugačni. Lačen si, ful drugačen. Privlačen si tudi ful drugačen lahko in to je želi, lajde. Kde je koga to dajo? Kaj že taka je? Kylo Ren bil v Star Warsih. O girl špila. Taka je. Vem, kako je seš. Adam neki. Adam. Bom dal v zapiske. No? Pač ta, zdani ja. Igravci so, ki so... Bill Murray, recimo, bi tudi rekel, da je bil tak. Da je bil ljudem privlačen, ampak v resnici on ni privlačen vizualno, ampak je pa privlačen. Ne? Pač. Se pravi, to je nekonvencionalna privlačnost. Nekonvencionalna privlačnost. Kaj smo to našli? Ugly lep, sem jaz kaj napisal si. Ko nekdo Googlil sem Aleš Novak in... Ne, ko je nekdo nekonvencionalno privlačen, oziroma ugly lep. Ali pa lepo ugly. Zanimivo. Ne znam. Se pravi... To je joli lajde. Verjetno se drugače reče. Jaz sem tak, da zihar. Ni to kompliment. Pa je, nekdo, mislim, meni je v bistvu... To pomeni, da je nekdo toliko poseben. Ne? Se pravi, kaj v resnici, veš, kaj vidiš vse te... Kdo je od Slovencev joli... Jaz ti povem, kdo ni? Ne, da mi povem, kdo je. Ne, to smo že na meji tizga. Ko pa bomo samo še dali od 1 do 10. Prebli se stradi smo, stari. Ja. Veš? Nismo toliko več outsideri, ki smo bili, ne moramo zdaj. Ja, pa smo dva raba goste dobili tu podcast. Nismo več paglaci. Okay. Ja, ne moramo. Ne moramo gledati, položnice prihajajo. Moš gledati, on ima svojega paglaca. A veš, ja, jaz imam kredit. Je brigant. Ej, noč! Hvala. Meni se zdi, a veš, ko imaš vse te bebe, ki zgledajo operirane, pa ki se isto mažejo, pa vse to, ki se v bistvu vse so lepe, sam se kar zgubijo te poprečnosti to. Mogoče, jaz mislim, da ta žalil ajde primer, ki ga zihr 100% na robe naglašujem, to pomeni, da je nekdo privlačen pa zanimiv na čist neobičajen način, ne na tist, kar lahko... Nisem razumel, kaj si potegnil zdaj te punce, ki se operirajo pa mažejo. Da je lepota ratala preveč enaka vsem. In da imaš ljudi, ki so izpopreča na vse ja. Možne smeri in da to je ljudem zanimivo. Da ta individualnost ja. Tudi na vizualnem delu, tudi če nekdo malo nekonvencionalen... Pa da ni zob čist točen, ampak da je kakšen ven gleda. Tako, ja. Da je to privlačno ljudem to je, in zanimivo. To je isto, to kot pri... Ne? Razlike, ne? Ja. Je, pa smo mi vsi. Ja. Ja, vsi drugačni, ampak... To je isto, kot pri olimpijskih igrah, ne? Ali si prvi, ali pa daleč zadnji. To dva si zapomniš. Ja, se to je moja... Ja, kdo je bil drug pa tretji? No, dobro, ajde, štenge, to še nekak, ne? Četrti ja, ja. Ne veš več. Ampak veš pa, kdo je dva dni
za njimi prišel. Prišel. Ja, ker so nekdo... dokumentarc o njem naredili. Tako, tako, tako. Ne? To, tako on, pa unkra je padel, pa je po nekdo druga zagrabil, pa sta češla, pa je milijon videov, ja. Kaj ga nese, pa je čez finish line, da je vse in zaključil, pa sta ja. Dobila dokumentarc. Ja, to, to je res. Može tako biti... je grd. Bot, ali bod res serije. Hud, pa živ ta life, pa bod lep, pa hud, ali pa... Pej v drugo smer, pa bo čist grd, pa nekonvencionalno, pa bo dobro. Ali pa vklopi kamero in porovstaj celo slovensko sceno, pa je tudi. Eno je pa, če si lep na zuni, pa grd na noter. Ne, tako, jaz bi rekel, da, večina, da je večina ljudi, ki se trudi biti duhoviti, pa to, da je to, žvada fever. Mogoče res, kompenziram. Kje se lahko... ljudje najdejo. Noče se pogovarjati o tem. Lega, noče se pogovarjati. Ne, sem, a res, jaz pa, mislim, vsej ura, lepota je zelo tipična, pač široka ramena, mislim, recimo, ja. Če tip močna čeljust, mejhan nos, pa ličence ven, pa to, se pravi, nič od tega mi zares nobeno nimamo. Mislim, ti imaš, recimo, ti imaš široka ramena. On je suh. Ja, nač, kje nas ljudje lahko najdejo, ne? Če nas bojo hotel, nas grde, motherfucker. Ne, ja, res je, mogoče, mislim, z razlogom nismo manekeni ratali, ja, ampak smo ratali komiki, pa se, a sem že to v tem podcastu razlagal, ko je bil ta Simon Cowell, gost pri Jeremy Clarksonu, v Top Gearu. Ja, je bila, nisi, mislim, je glih, je glih to razlagal, da on mu rekel, ne, ja, kjer avto pa ti voziš? Ne? Pa on rekel, ja, glik sem kupil Maybacha. Pa on tako, zakaj si kupil Maybacha? To je najgrši avto na svetu. Rekel, sam to ni avto, veš, to je najboljši avto, v katerem se lahko pelješ. Rekel, ja, sam, ne, Jeremy Clarkson se ni strinil. On rekel, lej, prvi razred, ko greš ti v letalo, te ne zanima, kak letalo na zuna izgleda, tebe zanima, kak je not prvi razred. In to je Maybach. Ja. Bomo tak, ja, sem vseeno, to je najgrši avto. No, ti bom drugače povedal. Ti si človeški Maybach. You're not here because of your personality. You're not here because of your looks. You're here because of your personality. It's Clarkson. Ima sam... Ja. No, evo. Yeah. To smo mi. In v bistvu to želimo vsem vam, da boste imeli srečen life. To je to, da te imeli nekoga zaradi osebnosti, ne zaradi luksov. Zdaj pa, kje te lahko ljudje najdejo, Jože? Jože. Povej. Instagram. Kaj zdaj že imaš več, ko... Zdaj pa že imaš. Zahvali se ljudem. Zdaj ej, hvala, ker ste tako v velikem številu se odzvali. Da je zdaj pač res velika številka in bi se tudi vama zahvalil. Ni za kaj. Jaz sem v bistvu te odfollowal, da sem naredil plan za enega. Ja. Redo je. Ni zakaj, ne. Tako da to je to, jaz bom skrbel, da bo... Zanimiv. Življenje je lepo. Dobar. Sašo. Ej, nevredno, kaj ste mojemu Instagramu naredili, to je noro. Lobby ima več mogoče, no, ampak kvantiteta, ne kvaliteta. Ja. Ne, kvaliteta, ne kvantiteta. Ne. Se pa zelo kvalitetni. Ne, ej, vsi ti socialni mediji pa te zadeve, pa drugače predstava fantoščina surfa po Sloveniji, tako da pridite nas pogledati. No, pa je fajn, ljudje se kar smijo. Načeloma mi smo delali sicer eno dramo, ampak veš, ljudje se kar smijo, ne vem, ne moreš pomagati. Ne važno, glavno se prodaja. Ja, cityteatr.si. Tako, isto. To, kar je Sašo rekel. City Theater. Ja, cityteatr.si, sam, to, ko sem že par podcastov nazaj rekel, tam gore je en zavihek, vrhunske predstave, tam klikneš, mali otroci, veliki problemi in to je to. Tudi po Sloveniji. Ja, drugače pa Instagram, slike limone. Limona. Ja, zdaj že ful zrasla. Sem videl. Ja. Jaz enormna res upam, je. Da ko bo tole ven prišlo, da ne bo se že posušila, to res upam. Ja. Ne? Drugač pa res, parkrat na teden objavim sliko limone, kak raste. In... Jaz mislim, da vsak dan. Ne, če sem v pisarni. Jaz ne nosim zdaj limono sabo po svetu, ne? Jaz imam tam. Zakaj mi imaš kamere tam, ki ja, bi sama ej, tudi... To je tudi upgrade, da bi bil live stream, kak limona raste. Live stream limone. Ja. In da lahko vedno pogledaš, tudi mene bi zanimalo, ne, če sem recimo par dni ali pa par tednov mogoče, ne vem, nekje
na Nizozemske, recimo. Živel, da je na Nizozemske. Bil. Letošnjo poletje. Najlepša hvala, da nas spremljate, če še niste. Če še niste naročeni, se naroč na podcast, na kjerem koli appu, ki obstaja za podcaste, ali pa na YouTubu, potem imamo YouTube kanal, tako da nas lahko gledate. Tole zdaj le hengamo na eni jasici, povej. Eno vprašanje imam se še. V zvezi s tem žuala viva. Ja. Žoli lajde. A je kakšen komik, ga ima ta rada? Ja. Ali pa komičarka? Tako. Ki je tako klasično lep? Ja. Ja? Jo. Do. Večjih je. Jaz mislim, da se da komedijo, ki ne rabijo, ljudje, ki so res klasično lepe, se narabijo, ne rabijo na smedi. Tako. Kar ja, rečo, kruh. Če greš kdaj zraven kakšnega res lepega človeka, se zmer malo dolgočasaš. Jeselnik. Mi, ne. Jeselnik. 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 Ja, Anthony Jeselnik. On je recimo lep. Je tak, model. Ok. Pa je tak ful črn komik. Recimo. Črn? Ne, ne. Kot afroameričan? Ne. A, dark side. Ja, šale o... Se pravi, to bi lahko rekel, da je gledal... Naš izjemo, ki potrjuje pravilo vsakega side. Da je to redkost, no. To sem hotel reči. To je res, ja. Tako. Dobro. Drugače pa lahko nas podprejete tudi finančno in sicer apparatus.si, pošenica podprija ves in donirate, pa nam pomagate, da bo tole ratel še boljš. Le, zdenkrat, še tako malo, nekaj snijamo, tole je postavljeno improviziran. Mogoče bo tle stene s časoma, ne vem, zaenkrat je samo... Dajte. Ja, no, bomo zgradilke. Naj vam ne bo ravno, glede tega, kot je ravna. Prav. Nizozemska. Super, najlepša hvala, se vidimo, čao, hvala, ko si prišel, Joca. Ej, hvala za vabilo, za ko sem toliko saj trabljen, šlikam, ampak dobro. Ne vem, to je to. Čao. Ajde. Čao. Čao.